Oh yeah, but Wow, Judith, das ist fantastisch. Ich bedanke mich. Puff, yeah, but. Pa prispela še na eno zelo atraktivno točko, in sicer najbolj severozahodno od Malte, če ne upoštevamo otokov Komino in Gozo, ki sta tam čez, in sicer greva pogledat eno naravno znamenitost, imenovano Koralna laguna. To je ena taka ogromna lukna sredi skal in spod je morje. In lahko skačeš noter cirka 10 plus metrov. Vidite puščavske zajce. Za gladiatore ni ovir, očitno. Smo že čisto blizu. Wow, fantastično, tukaj dol bova skočila. Najprej tukaj dol skočiš in potem zgole odplavaš tam v skozi. Moram povedati, da je to res srhljivo. Zaskočiti dol, pogledajte kako je ono malo. Ja, s telefonom sem to mesto. Bo telefon preživel, ne jaz. Ne, da bomo oba dva preživeli. A ne, Tomaš, kaj praviš ti? Jo, zlahka. A boš skočil? Jo, veš, da bom. Jaz ti ne bom mogla pomagati, če bom gora, veš. A ne, se jaz bom na te skočil. Ja. Ti boš v vodi. A so srečo ti želim. Tudi jaz tebi. Hvala. Še zadnje besede. Moj Oce, Sine in Duha Svetoga, amen. Dragi angeli, nad angeli, naredite mi krila, da bom poletela malo gor, malo dol. Malo gor, malo dol. Mislim, malo gor, malo dol. Tole pa je globina, no, to še v lajfu nisem skočila to globino. Tle je sigurno 12 metri. Tle je više, ja, in zato bomo mi z višega skočila, ne. Sam čakamo naše dva avstrijska reševalca, reševalca in reševalko, da bosta preverila globino. Damen und Herren, aus Österreich kommen Judith und Matthias. Yeah! Judy! Zanimali smo se, če iz te višine skočimo, mora biti globina vode vsaj 4 metre. Draga moja, bodi brez skrbi, pogumna sva oba in preživela bova. Ja, bom. Malo me strah, a veš? Je tiho, se skoncentriram. Bravo! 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 A ja? Škoda, se je telefon ugasnil, ampak imamo druge kamere, ki so dokazale. So prve dokazale, da Salome je skočila, ampak telefon se je utrgal in padel dol. In kdo je šel tavhat? Tomaž! V slogi je moč, zato pa sva Dream Team. In zdaj se gremo potapljati. Čarovnija narave.
zato pa jo moramo čuvati, pa radi imeti. Pa gremo nazaj, kaj ti ko skočiš dol, moraš potem skozi tole. Pregorje, na morje vam. In potem iz ovinka preplezati čez skale. Tukaj butne noter v skale, hiter. Če so valovi čudni. In se poslavljamo, čau! Koralica okol. Zato se pa imenuje koralna laguna, ker so korale okol in okol. Kako to buta in krepeni. Wow. To pa bo challenge. Fake. Malta, ljubim te, Malta, ljubim te. Našli smo jajce od dinozaura. In zapuščamo našo koralno laguno. Z odlično avstrijsko ekspedicijo.